Prosim, samo danes me pusti spati. Seveda, spi, saj tudi tisti, ki jih jutri ne bo več, so šli spat. Kaj lahko prosim brez tega? Brez česa? Brez realnosti ali brez mene? Brez tega, da mi daješ eksistencialno krizo sredi polnoči. To ni kriza, to je samo rahla razpoka v iluziji, da imaš čas. Pa jaz imam čas, jutri bom boljša oseba. Danes sem utrujena. Klasika. Jutri bom poklicala, jutri bom oprostila, jutri ne bom več zamerila. Veš, kdo še obožuje jutri? Ljudje, ki jih danes ni več. Res si naporen. Ne, negativno. Jaz sem konstanten, naporno je tvoje obnašanje. Kaj zdaj ti hočeš od mene? Pa danes zaspiš za merami, kot da so blazina. In kaj, če sem z razlogom jezna? Ja, seveda, da si. Vsi so. Na pogrebih je vedno polno ljudi, ki so imeli razlog. Predaleč si šel, Veso. Ne, negativno, samo do konca. Ti pa vedno ostaneš na pol poti, zamere, obsojanje, malo manipulacije, malo tišine, malo kaznovanja in potem rečeš, ja, sem v redu. Pa nisem jaz kriva za vse. Točno to si vsi rečete. Zelo udoben stavek, skoraj tako udoben kot ignoriranje. Ti si res ciničen. Ne, negativno, samo opazujem. Ti misliš, da imaš še 100 pogovorov, življenje pa včasih reče, o ne, imela si zadnjega, pa si se odločila molčati. Da, hej, to boli. Seveda boli, ampak zanimivo, ko boli ego, reagiraš takoj. Ko boli odnos, pa rečeš, bože. Kateri si zaslužijo, da jim ne popustim. Seveda, in potem si ti zmagovalka, on pa mrtev in oba brez zaključka. To sploh ni smešno. Črni humor je bil. Edini, ki upa povedati resnico brez sladkorja. In kaj nazaj? Vstanem in vse rešim. Lahko tudi zaspiš, samo če se jutri ne zbudiš, bo tvoj zadnji občutek bil zamera. Lep zaključek zgodbe, res? Ti si res grozen. Ne, negativno. Jaz sem samo glas, ki ga ignoriraš čez dan, pa pride po noči, ko nimaš več kam pobegniti. In kaj bi ti naredil? Jaz nimam ega. Vi ga imate in ga hranite kot hišnega ljubljenčka. Vsakič, ko rečeš, jaz imam prav, ga nahraniš. Vsakič, ko rečeš, on je kriv, ga pobožaš. In potem se čudiš, zakaj ti raztrga odnose. Če ga neham hraniti. Potem začne stradati in takrat se prvič oglasi srce. In kaj pravi? Pogrešam te, oprosti, rad te imam, stvari, ki jih ego sovraži. Res katastrofa za lahko noč. Ksenija, jaz sem samo razlog, da mogoče jutri ne boš imela razloga za obžalovanje. Lahko zdaj zaspim? Lahko, samo pazi, da ne zaspiš kot nekdo, ki še vedno misli, da ima neomejeno število jutri. Veso, Veso. Ja, Misliš, da še ni prepozno? dokler sprašuješ, še ne, ampak ne čakaj, da ti to vprašanje ostane brez možnosti